Torej, počeli smo bombončke, smo delali iz tulcev, ki so ostali iz prejšnjih delavnic. In delali smo storže, na katere smo dali bunkice iz volna. Delo z mladimi, kako to doživljaš? So zelo tečni, tako da kar težko, ker si želijo naenkrat narediti stvari. Seveda, to je bila zdaj ta dejansko ustvarjalna delavnica, ta zadnja v letu 2023, in sicer so izdelovali iz das mase, iz plastelina, potem storže so spreminjali v novoletne okraske, potem smo imeli neki tulcev, ki smo jih ovili v raznobarvni papir in naredili kot en bombonček, tudi je prikladno, da se kam pod smrečico postavi, udeležencev je bilo 41, tako da je bila delavnica spet preko 40, polno zasedena. Mentorice so mi malo zbolele, pa smo bile samo 3 dane z njimi in je bilo kar naporno. Ja, ste pa angažirali tudi že nove mentorje, mlade, ki je delo z njimi? Ja, te mladi mentorji že kar pomagajo, eni so že v prejšnji sezoni, drugi so se pridružili na poletnem taboru. Ja, to veliko pomaga, zato ker so kar samostojni in tudi sami veliko naredijo in nam potem pač olajša to delo. Upamo pa, da se v naslednjem letu še kdo pridruži, da nam bo še lažje. Se pravi, smo tik pred koncem leta, vendar vas čaka še ena aktivnost za otroci. Aktivnost seveda, to je ta delavnica presenečenja, kjer bojo malo peli, plesali in pa potem na koncu jih obišče še Božiček, ampak samo tiste, ki so pridno hodili na delavnice. Tisko se je samo enkrat pojavil tukaj, žal ne bo na seznamu.